Zaključil se je projekt Dobrodelno okrog Slovenije, športno-humanitarni projekt, ki je uperjen k pomoči otrokom iz socialno ogroženih okolij. Pobudnik projekta Dami Zupi je leto že petič prekolesaril Slovenijo. Meni je enostavno nesprejemljivo, da leta 2024 obstajajo posamezniki, ki se ne morejo koles privoščiti. To je nekaj čisto osnovnega in jaz sem svoje poslanstvo z mojo ekipo našel v tem, da jim pomagam to vrzel prebroditi. Zupi tako že 5 let v sodelovanju s pokrovitelji in občinami otrokom zagotavlja ta kolesa. Zato so slednji ob tokratni priložnosti tudi prejeli plakete. Letošnje občine ambasadorke so bile Divača, Velenje, Vuzenica, Tolmin in Gornja Radgona. Pri zbiranju sredstev pa ogromno vlogo igra tudi slovenska Karitas. Mi se seveda trudimo, da pri naši pomoči, ki je glavna materialna pomoč, damo zraven tudi tiste stvari, ki so zelo pomembne za mlade in otroke. In zagotovo gibanje in pa kolo, ki to omogoča, je za mlade zelo pomembno. Kolo predstavlja tudi nek cilj, strast, nekaj, kar želiš doseči in narediti, in to je za otroke v družinah, ki so v stiski, zelo pomembna stvar, da seveda se morajo še bolj potruditi, da lahko dosežejo svoje cilje. Preko Karitasa se namreč tudi zbirajo sredstva s telefonskim sporočilom kolo 5 na 1919. Ogromno vlogo pri projektu pa igra tudi Župnijska mreža slovenske Karitas. Še Župnijske Karitas, 22 jih je bilo letos, ker se je karavana ustavila na 22 mestih, kjer smo tudi poklonili kolo, izberejo družino, ki je socialno ogrožena in ima seveda otroka, kjer bi lahko kolo pomenil nekaj zelo pomembnega za njihovo življenje. In ta družina seveda prejme kolo in smo veseli vsazga tazga dogodka in veselja otrok. Medtem ko na samem terenu sodeluje tudi mladinska Karitas, ki pomaga z logistiko pri 5-dnevnem kolesarjenju, v sklopu katerega se prevozi 1225 km v 5 etapah. Najprej poskrbimo za humanitarni del, torej pobiramo prispevke, promoviramo prostovoljstvo in zbiranje sredstev in pa na drugi strani poiščemo tudi skupaj z našimi župnijskimi Karitas otroke, ki to kolo res potrebujejo in si ga res zaslužijo. Najprej to, potem pa pomagamo tudi pri logistiki, pri pripravi postankov za naše kolesarje, pri promociji dogodka, pri vidnosti. Grašičeva je še dodala, da so odzivi, ki so jih deležni na terenu, izredno pozitivni. Najbolj je ostala v spominu zgodba iz Tolmina. Je prejel kolo en deček, mlad, nadobuden, drugače po srcu nogometaš in je, ko so se že vse kamere ugasnile, ko so kolesari že šli, prišel po to kolo, ni se želel izpostavljati in ko sem jaz videla to srečo tega otroka ob tem kolesu in srečo njegove mame, ki se mi je zdel, da ima ta res, res, res veliko stisko, sem vedela, da je nekaj prav oziroma da je to, kar delamo, res prav in da si taki otroci res zaslužijo imeti kolo. Pri DOS-u so še izrazili ponos na dejstvo, da se njihov projekt širi tudi izven meja Slovenije. DOS je definitivno postal mednarodno prepoznaven projekt. Mi smo imeli udeležence več kot 6 držav. Prvič smo šli tudi en del po avstrijskem teritoriju. Kje pa Dami vidi prihodnost projekta? Kakšna je vizija? Mi smo tle, kaj želimo. Cilj je dosežen že od prvega leta dalje. Jaz vidim srečne otroke, jaz vidim nasmejana lica. To je cilj. Če bi želel karkoli popraviti, je to, da bi mogoče usrečili še kakšnega otroka več. Dami nam je še zaupal, da se že veselijo in pripravljajo na vnovično izvedbo projekta v prihodnjem letu. Etape so se v zadnjih letih vedno pričele v Novem mestu, a zaradi pobude več zainteresiranih občih bodo od zdaj naprej vsako leto štartali iz druge lokacije in izrisali še več nasmehov na otroških obrazih.